Ka si gre tu za Nemčijo? Ja. E, poprit, na tule prid. Mi se peljemo v Ljubljano na vaje z Rejom, pri tule pri sosed je pa avtocesta zaprta. Raz zako? Ti veš. Zato, ker imaš ti tako žensko štimo. Mi da iščemo v studiju metro. Andraj še ne štimo teto navigacijo. Teto? Grega bo pa spalil. Hvala, hvala. Desno! Dobre, smo tukaj pred, da je še v centru, da imamo do centra. Mi smo prišli. Sam sprašujemo se, če smo pravi, ampak če je tale avto Mareja za zraven pol, bižimo bi to biti to. Nejca ni. Daj ga poklič. Nejc. Ja. Halo. Ja. Kje si? Vodi se. A greš peci? Leko me je dol vrgo. No, daj. Ja. A, daj se je tam. Gremo, gremo. Mi smo že v studiju metro, v Ljubljani na Litijski, pa so pred nami še ensembl Kerlc. Kerlc. Jaz sem čist razočaran, ben od bendom oče. Že si napit. Doktorat na harmoniki. Komentar. Ne. Zakaj pa klavir, kaj ne špira? No, evo, da se mal javim, da če me slišal, si bojo mislil, kaj delam. Mene so dali v eno čist posebno sobo, ne, kjer bom posnel vokal. Zdaj zaenkrat snemamo demo posnetek, fantje so v drugi sobi, vsi skupi. Ha? Ne, hvala, vozim. Ja, in to je to. Evo, zdaj pa hit poslušati, kaj smo naredili. Takle izgledajo vaje z Rejem, jaz sem že doma, na konce hiter se je odvil, zdaj pa počakamo par dni, pa gremo na snemanje. In štartamo. Na veliki ponedeljek smo kladeži namenjeni v studio. K našemu predragemu Tadeju Mikeliču danes snemamo komad za Volkswagen Špila. Nas čaka prvo ena ful dolga pot, potem pa snemanje, kar pa nazaj domov, ker nam je še ostalo nekaj velikonočnega žegna, ko je treba pojesti. Evo ga, zdaj smo se dobili, zdaj pa gre Jure pele naprej, ker ima edini... Ker nazaj bi pa se dolg fura. Vse skupaj nas pele naprej, zato ker ima edini pravi VW, ne. No, mi gremo zdaj po našega mentorja Reja, ker je izpit zgubil in ga moramo mi pelati. Ne, zdaj ne, mi smo ekološko osveščeni, zato se pelemo z, vsi z enim avtom. Tule nas čaka. A, glej ga, glej. Ka si gre tu za Nemčijo? Ja. E, poprit, na tule prid. Evo. Za našega predragega, ljubega mentorja smo pripravili primeren repertoar v avto. Ko je? Ja. Pravilno. Realizujemo se malo. A seveda. A lahko Rej pove, kje vse nas lahko spremljajo. Facebook, Instagram, YouTube pa spletna stran. Oh, wow. Zdaj pa gremo poslušati, pa pa še Andraž snema, Andraža bomo pa spet malo nahecal. Zdaj sva le nekaj, kar se pozabi. Gremo.
pojdi. In to je to. Mi smo posneli komad. Hvala najprej Tadeju Miheliču za potrpljenje in za te studijske spretnosti. Ter seveda tudi Alešu Volku, druge, vsem poznanemu kot Rej. Počakamo še, da zrihtamo tatle komad, da ga dobimo in potem posnamemo spot v soboto. Že. Nedeljo. V nedeljo. In potem posnamemo video spot že v nedeljo. 28. marca. April. Ko nam je med vožnjo domov dolg čas, pa si predvajamo eno našo malo kliniko. Je tako?